Če vprašate skrbnike živali, so veterinarji najboljši zdravniki na svetu. Svojih pacientov ne morejo vprašati, kaj je z njimi narobe. Preprosto vedeti morajo. Nekateri pa se z njimi znajo celo pogovarjati in slišijo, kaj jim imajo povedati. Zato smo oddajo, v kateri bomo spremljali raznovrstno delo najboljših slovenskih veterinarjev v ambulantah in na terenu, preprosto poimenovali Super reševalci. Z njimi si bomo ogledali različna področja, od fizioterapije do kardiologije, in spoznavali, kako živalskim prijateljem zagotoviti zdravo in srečno življenje. V zadnjem času konjereja spet postaja priljubljena, a na drugačen način kot nekoč. Zlasti je pomembna za razvoj turizma, rekreacije in zagotavljanja ustrezne poseljenosti podeželja. S tem ohranja tudi njegovo socialno stabilnost. Hkrati mora konjereja ves čas potekati z ustrezno veterinarsko oskrbo. Žuja, en lep pozdrav. Danes smo na Gmajni pri Andreju Gregoriču. Kaj s čim se Andrej in njegova družina ukvarja, bo potem povedal kasnej. Danes imamo en namen, in sicer eno delo, odvzeti bodočim plemenjakom vzorce. Kakšne vzorce, na kakšen način boste pa potem tekom oddaje vse videli? Nahajamo se na Gmajni pri Andreju Gregoriču. Ukvarjamo se s konjerejo že od malih nog. Imamo nekje 50 kojnov, nekaj redimo tudi za slovensko družino rejca kon, pasma Haflinger, žrebce imamo v skrbi. Drugo so pa naši kojni, posavci rodovniški, čez poletje jih imamo na paši, pasamo nekje 40 hektarjev. Posavce redimo za nekaj za plemen, nekaj, kjer niso primerni, pa za meso. Tako da Andrej mi je omenil, da ima tudi še dva svoja žrebčka, bodoča plemenjaka, katerem bo treba oduzeti vzorce. Krvi, vzorce brisov, tako da sem jaz kar počas pripravil, in pa seveda pet mladih bodočih plemenjakov haflinške pasme. Žrebčki vidim, da so se že prilagodili novemu okolju, zdaj so uhljevljeni neki dni, tako da zdaj bomo pa vzeli vzorce krvi, vzorce iz penisa. Namreč gre za tri bolezni, ki se pojavljajo pri konjih v Sloveniji, in seveda vse te plemenske žrebce, ki v Sloveniji plemenijo, so vsako leto potem pregledane na te tri bolezni. Tukaj na kmetiji Andreja se vzrejajo žrebčki haflinške pasme, do pred kratkim so bili tudi posavski žrebčki tukaj, tako da zdaj so samo še haflingeri. Dveh kategorij, to se pravi letnika 2018 in pa letošnji 2019. Pet komadov vsazga letnika. In pa tudi Andrej ima noter v vsaki kategoriji še nekaj svojih posavske pasme. Žrebčke bo potrebno sedirati. Pri živi živali, oziroma sploh pri teh mladih, to so letnik 2019, so bili do nedavnega ob mamah. Pripeljani so bili tudi ob mamah, nekateri so bili na pašniku praktično celo leto. Tako da Andrej z njimi dobro dela, vidite, so že navajeni na uglavke. Tako da pri živi živali, oziroma pri zavesti teh mladih žrebčkov, je te brise, predvsem s penisa, težko oduzeti, tako da bomo živali malo pomirili, potem jim bomo pa oduzeli še kri. Zdaj vsazga bomo identificirali, da vidimo, kjer žrebček je zdaj, da bojo vzorci sledljivi in potem grejo te vzorci na veterinarsko fakulteto. Tako da midva bova zdaj najprej kar žrebčke sedirala, bomo kar enega pa po enega. Bomo naredili spisek, žrebčkov je, kako sem rekel, pet haflinških in pa dva posavska. Jaz bom odčital čip. Evo, tako čip je odčitan, tako da bomo potem v identifikacijskem dokumentu videli, kater je. Se lahko že tudi na podlagi orisa vidimo, vsi žrebčki so potem orisani. Trije so bili, oziroma dva sta bila pripeljana z Avstrije, en iz Južne Tirolske, eden iz avstrijske Koroške, trije so pa slovenska raja. Tako da Andrej, tale je 7629, ja, ta pravi je Visper. Gre za zelo blago sedacijo, ravno tako, da žrebčki spustijo penis. Tako, zdaj bomo videli, kako bojo kisto delovali. Tako, ta je bil priden. Takole, prvi je Visper, istočasno bom odzel kri za virusni arteritis in pa za infekciozno anemijo kopitarjev. Zdaj, bakterija, te Lorella equigenitali, se zadržuje pri samcih oziroma pri žrebcih bom rekel, to je bakterija, ki živi od odsotnosti kisika.
In ta bakterijo pač jemljamo vzorce iz treh delov, in sicer iz uretre, fosa, to je en žep, ki je pri žrebcih, in pa s prepucija. To so tri mesta, na katerih se najbolj zadržuje, kot sem rekel, živi v odsotnosti kisika in če se izolira tukaj. Zdaj sami žrebci imajo nobenih problemov. Žrebci ne kaže nobenih kliničnih znakov, so pa lahko prenašalci. Potem na kobile in ta bakterija pol povzroča lahko pri kobilah velike ekonomske izgube. Če se pokaže, da so okuženi, tudi sam na samo gojišče potem označimo, iz katerih delov je bil odzeta vzorec oziroma bakterija. Ne? To so čist komercialno pripravljena gojišča. Vidite gojišče z ogljem in pa vatenka. Seveda delati moramo sterilno. Pri vsakmu žrebcu treba zamenjati rokavice, ker se to prenaša lahko s kontaktom. In pa gre potem vsaka vatenka v gojišče. To je skupni vzorec za enega žrebca. Gre v hladilnik, ker je potrebno, da je ohlajeno in potem gre na veterinarsko fakulteto v laboratorij, kjer potem to bakterijo oziroma nasejijo na gojišče. Traje nekaj en teden, da to izolirajo, če izolirajo, in potem je stvar zaključena. Tako da mi bomo vispari kar vzeli. Zdaj vidite, žrebček je lepo pač sediran. Dve ljubiteljici živali sta na 300 kosmatih pripeljali muca Sofija, ki nad obiskom veterinarja očitno ni preveč navdušen. Do zdaj sem imela tri, pa je eden stric od njega je umrl. Je bil tudi 18 let star, zdaj pa še mama umrla. Zdaj sem imela tle, ampak pa je pa doma umrl. Doma mi je čez en teden boj umrla. Drugače, čisto v redu sem, kuram hod pod njiv, da je miške lovi sina Mara in miške jaz. Ma drugega dnes. Pa ne se zakusil je. Pa ne se pokazat, pa mjavka. Samo nič, pa jaz stran bržim. O, tega imam tukaj presto. Da te bo pa prasno. Ne bo. Sofi. Sofi. Ah, ne greš men? A? Kako si se me prijel, bo pomagaj. Mama, preveč tiskaš. Se tu prime. Dala, če ga jaz nasilo vlekla, tebi je vse v prasko. Ja, jaz sem imela eno tako, ko je tam na slik. Pa mi je, ja, en let je bila stara, pa je iz balkona dol padla. Sofi, pet mami, pet. Mi smo mame pa to, a ne, ki živi. Au, ne vlečka. Aha, te že začel. Veš, koliko sem prijel? Današnja pacientka Nimfa je že stara znanka doktorja Ale Marešala. Dan. Dobar dan. Se mi se že poznamo. Kaj naprej? Spet isti problem. Samo. Aha. Smo imeli prstka. Ja. Zdaj bila eno to redu, pa zdaj spet ta čas izgleda, ko se... Začne? Ja. Pa imate kaj zamazati doma? Imam, ja. Je pa isti prst, ko zadnjiš? Ne, to je čisto. Drugi, ne? Ta nov, ja. To si zgriža, sama. Ne. Imam onega zelenega še. A on ljubi? Ona je pa samica. In zgleda je ta čas, ko se zdaj... Ona dva malo tak. Ona se hoče parto, on pa pač nista enaka, ne, okaj ona je druga. In tako je se razjezil noč šipne krenke? Ja, on je hrinuh njen, ki jih ločujem zdaj, ki je ratala agresivna spet. Pa konje krhnje, Irine in... Ne me grizniti. Zgleda je pač... Ujela ga je na vracih od kletke, ga je prijela. Meni ni bilo dve minuti in evo. Teli prski so si zaceljeni, sej to je že bilo, ne, tu za četrti. Je krempel moj slekla, ne, čas pravidim. Je. Ker ima še zasnovo pa vse, ne? Vidiš, jaz vam daj eno kremico, nič drugega. Ne, bo vredno. Imate kaj doma? Jaz imam, ja. Ker zdaj dejansko škoda je že mimo, sanira se že samo po sebi, ne zgleda, da je prv zlomljen zvit sklep lepo normalno dela, je samo krempelček prizadet, ali ga je res za krempel zagrabil, pa se on zataknil, pa ker se je vstrašil, na hitro potegnil, pa se ga je slekel. Dejansko se je samo pokrov dol spravil, ne, od novta, ni notranji del še vedno tam, ne.
Nimfe izvirajo iz travnatih pokrajin Avstralije, kjer živijo v jatah, velikost jat pa je odvisna od količine hrane in vode v okolju. Povprečna življenjska doba nimfe je od 15 do 20 let, lahko pa dočakajo tudi precej več. Na obisk na kliniko 300 Kosmatih je prišla sitrka Biba s skrbnico Mijo Žnidarič. Mija Žnidarič je vodilna slovenska džezovska pevka in izjemno srčen človek. No, to je angleška sitrka, jaz sem čist mokra, ker je to ogromna energija zame tudi. Ne sem za njo deluje, pa sem preko piškotkov se umiri. To je izjemno aktiven pesek. Zelo, zelo jo mava rada oba z možem, ampak jaz sem imela 30 let hrte in to je res strašansko velika razlika. To je lovski pes, ki ima nos non-stop na tleh in skozi voha. In srčno upamo, da se bo z leti, zdaj ima 5 mesecev, da se bo umirila, da jo bomo lahko izšolali, ker to je res zelo en izjemno naporno, čeprav je takšna kot ena pika nogavička in luškana in cartasta in fajn karakterček in nasploh je taka hecna koža. Zelo je kot problem, ker je mlada in se še uči, je izjemno inteligentna. Mislim, da se bo vsega naučila, ampak rabimo več časa. Naporno, lepo in do konca življenja bo moja velika ljubezen. Skozi jo moram imeti na očih. Jaz kaj toliko živahnega ne pomnim. Biba. Glej, kaj imam. Samo piškoti delujejo. Na, sedi. Pridna. Ne, sedi. Sedi. Sedi, pika nogavička moja. Ekole, to je to. Konjem pasme Haflinger pravijo blondinci dobrega srca, pa tudi zlati konji z zlatim srcem. Tako, žrebček je lepo pustil penis. Vzamemo iz, kot sem rekel, iz treh vzorcev. In sicer vidite, kako je pač penis žrebca zgrajen. Uretra, tukaj žrebec urinira, potem je ta žep fosa tukaj noter in pa prepuci. Na teh mestih, če je žrebec okužen, se bo pokazal, da ima bakterijo. Tako da zdaj bomo najprej iz uretre vzeli, konkretno podrgnemo in damo v transportno gojišče. Prva, potem naslednja, da jaz vidim, ki sem označil. Aha, prepuci. Zdaj, če vzorci niso dobro vzeti, če smo tukaj površni, ne bomo bakterije odkrili, bomo rekli, v redu, žrebci so negativni, na koncu bo pa bolezen pokazala kljub vsemu. Takole, tole iz prepucija in pa iz fose. To je žep tukaj noter. Konkretno odvzamemo, obrišemo. Največkrat je recimo v tem predelu noter. Tako, evo. In zdaj so to. To je vzorci trije. Tako, uretra, fosa, prepuci. Pod zaporedno številko 1, žrebček Whisper in se bo potem takoj, ko se bo vnesel v sistem, se bo vedel, da je ta vzorca od tega žrebčka. Tako da zdaj bomo vsem, še 2, 4, 6 jih je, odzamemo vzorce na isti način in potem bo stvar zaključena. Na breju spregledujemo kokobilo pri poslemu, je damo po 17-18 dneh na pregled, da vidimo, če je breja. In zaenkrat so breje 100%, vse. Pripuščamo pa, vidimo, da je zrela ali s 3 leti, kjer je pa prej dozorela, pa tudi 2,5. Pri porodih sem sam na drugač veliko naredijo same, da same povržajo. Če pa treba, je pa tudi pomagamo. Drugač pa zmeraj, če se le da, ko vemo, da je čas poprej 10 mesecev, jo vzamemo s pašnikov domov in imamo doma pod nadzorom. Jaz sem doma in da sem skozi z njimi, da skrbim za njih. Mi pa pomagaj tudi in žena in sin in ščirka, vsi. No. Ja, zjutraj začneš, da bi najprej obrok zobanje, bolj pa naprej. Malo počistiti hleve, ki se na prosti reji samo dodajemo nastil, malo žagovine ali pa slamo. In to je to.
sem povzroča bakterija Tellurella equigenitalis, ki pri žrebcih, sem že prej omenil, ne povzroča nobenih kliničnih znakov, pri kobilah pa, če je okužena, se pa lahko kaže ali v abortusih, se pravi, ko žrebec zaskoči kobilo, s penisom potegne po klitorisu in se potem kobila okuži, lahko prija takoj do, po pripustu že do vneti, pri kobilah taki gnojni metritisi se pojavlja, ali pa praktično brez problemov. Lahko donos kobila in pa se lahko žrebeta potem po rodu okužijo, ne? Kar je bil dokaz izpred parih let, da je temu možno tako. Bakterija pa je tudi zdaj dognano, da kar dolg časa lahko preživi v okolju, v kakšnih lužah, v mlakah, takole v hlevu noter, se med sabo s kontaktom prenaša in se tudi sami žrebčki, če je en pozitiven, se lahko prenese tudi na druge. Dobro, pazi, večkaj pazite. Zdaj, tako je, pa zadeva zna biti malo nevarna, ampak Andrej, kar mečkam ga za nosek prijim. Tako, da bomo odzeli brice. Tako. Tako je, za stalih delov bom pa kasnej, tako da jaz ne moram v tem premikati. Tako da, vidite, zakaj je pomembna varnost, da se človek oziroma veterinar postavi čim bolj stran, ker to tako žrebo te lahko poškodujete. Zdaj jemljamo pa še vzorce krvi za dve bolezni, virusne, eno je infekciozna anemija. Zato bolezen se jemlje praktično vsem konjem v prometu v Sloveniji. Infekciozne anemije ni, pač so bili določeni primeri, ampak trenutno, kakor sem seznanjen, ni. No. Druga je pa virusni arteritis, ki se pa tem plemenskim žrebcem jemlje. To je pa tudi virusna bolezen, ki povzroča različne klinične znake, lahko od respiratornih do reprodukcijskih. Se pravi, lahko pride do abortusov. Žrebec, če je serološko pozitiven, mu je potem treba oduzeti seme in potem se to da v laboratoriju na gojišče in seveda, če je v semenu virus, je potem treba tazga žrebca kastrirati. Sem tudi predsednik rejske organizacije, to se pravi Združena rejca Konj pasme Haflinger, tako da vsako leto hlevamo 5 žrebčkov, letnika, pač tekočega leta, to so letnik 2019, seveda za potrebe plemenskih žrebcev. Na Cofijevem primeru bo doktorica Iris Selam povedala, kako se učinkovito znebimo bolh pri hišnih ljubljenčkih. Bosta nimfa in njen poredni sostanovalec, ovratniški papagaj, sklenila premierje. Setarka Biba, priljubljene glasbenice Mije Žnidarič, si bo izbrala nekaj za pod zob. Še naprej pa se bomo družili s konji pasem, Haflinger in Posavec. Cofi je na svojih pohodih pobral tudi nekaj neprijetnih gostov. Zanje je potrebno dosledno in temeljito poskrbeti. Počakati, občak, počakati. Vse pridem. 6,2. Ena kila se je zredil. Huran hod po dnev, miške lovit noter v svojna, tam ja. Baraka, ne? Ja. In zdaj se pa nekaj naberem v gor, pa pa tu praska, pa moram pa še jesti. Moje taka zdravnica dala mi ene antibiotike, aha. Pa nekaj za umivati. Kaj zdi, gospe, kaj nas mučim? Evo, da smo pripeljala, sem pa sina od nje pripeljala do, ne? Nič te ne bo. Pa še, ja. Kaj imate bi? Pa bolhe. Ha? Bolhe imate. A tu bolhe so? Tule so drekci od bolh. Če boste tle dala kapeljco vode, se bo krval flek razlezel. Tudi tole, kar so hrastice, so od tega, ki se on spraska. A dajete kaj pod bolhan gor? Ja, se tiste kupim, tiste ampule. Kje jih kupite? V lekarno. Tist ni v redu. Tiste za nič, ne? Ja, mislim, ni čist za nič, ampak je biološka zadeva. Ja, imate vi, ki tazga, Nekaj treba pač kemijskega gor, da tudi tist, kar je... Tu se dovolj spraska. Kar je natur. Ne, se bomo dali ampulco gor. Pa tam, kje pa spim? Not. Prvaz. Not, pa zunaj. Pa van hod. Ja. Tam, ki spi, tam dejte fajn razkužati, fajn oprat, zato ker tam se bolhe zalegajo. Bolha pride, se pofutra, se pokaka, pa gre. Vedno je boljše razmnoževanje nekje v okolici, a ne? Zaradi tega je problem, sploh se bolhe. Ja, pa nisem še nebene bolhe najdla na njemu. Bolhote težko videla. Boste mogla spet skozi takole delati, ker opice svojo vodnjo. Na pesu so najdla pred, so že no, tudi dva. Če eno najdete, pomeni, da jih imate še saj 200 osnovajno.
Od enega fanta pa od ene punce je tam do 100 novih bolh na dan. To hitro se reprodukcija dogaja. To ni problem. Sam morava zdaj pol... A imate še kakšno žvalko pol? Še dva, pa so sama vnukinja. Kaj pa nima, da, ampak skup živite? Jaz sem od spodo, ne pa na vrhu. Ja. Nima, nima... Se pa večkrat skupaj se igra. Vprašite, kaj da nima, pa bo povedala. Zato, če ne boste en drugmu prenašali, tam ne bomo... Meni se bi debih učili, meni nekaj rekla. Bolši drekac je krval zato, ker boha kri sesala, ne? So potem to krvave zadeve. A vidite, da se krval flekac naredi. To vam je najbolj dokaz, da so gor bolši drekci, kar pomeni, da so bile bohe, ki so ga prišle popikati. Boho boste pa težko najdla, zato, ker bi mogla res skozi prečke delati pa gledati, ker zdaj boha pride, se na fut razgine pa gre. Če ima njegova mama... Sem da šte rokce, da tako je delo prost. Ne, pa trebuščuk je lep, ne. V redu, ne. Jo, tele imate malo špeha, ne. Ja, rad pa je. Jaz isto. Ta, s kolegica. Bog ne dede prazna iz avta pride gor. Že čaka, ne, pa tako ne sedi. Me se isto tole pitna, rada je. Dajte, tlele se zdaj lepo vidi, kaj krvav fleksi naredi. Se tome, da je stran, da gledam. Lahko poslikava, a ne? Tole se zelo lepo vidi. Vedno je to najboljši preizkus. Če ne boste sigurno takole, kaj imate tele črne drekce, daste gor čez kapljico vode, pa boste videli, lejte takole. Bolha mora priti gor, bolha ga mora pičet, požret vase to substanco, ki jo bo on zdaj z ampulo dobil, zato da bo umrla. In potem boste počas zmanjševala to število vaših bolha, ne? Zdaj bomo njemu ampulo že kar gor dali. Vi edin dejte res tist, ker ima on kakšne brisačke, dekce ali karkoli tam, kjer spi. Ustroj za brisati, lahko tudi kakšno žlico velikine zraven date, ne bo nič narobe. Fajn tam presesati, kjer se on nahaja, zato ker tam je pol tista glavni vzrok, ki imate, a ne? Zdaj pa, če te hotla prečekirati... Sonja, obroz, ki sem te zbudila, jaz sem dela pri dohtrci z Cofitom. In dela, Cofi ima tudi bolhe, pa se niso tukaj vile, doma nisem videla. In zdaj so to prenesli od tvojih psov na mojega mačka, od mačka na tvoje pse. Ja, dober dan. Cofi ima bolhe zdaj le gor, vidva bo še drekce. Sem pokazala, da te pol doma lahko tudi pri kuških tako testirale, a ne? Ok, dobro je. Pa bom pa jaz oddala dve ampule za kuška, Cofiju bomo pa zdaj le že gor dal, sem pol čez en mesec ponavljati. Takole visok gor, zato da se ne more obrniti pa polizati. Ja, tukaj imate sem... zraven pokrite tudi garje pa gliste. Tako da nobenih stvari mu ne smete, da ne rabite več, da je... S kom ga ne umivam? Ja, njega. Zakaj bi ga pa rada skupala? Nič ni treba, ne. Ne, ne to, si pač, to, ko si pač roke umirja, tega zdaj gor ne kušvat eno uro, da mu nočem se da pojeda. Vsega ne gor. Tu stran vrgla. Da mu nočem se dol, drugač pa isto doma naredite. En bel papir, eno belo rjuhico. Ja, boš tukaj šlatala po sebe. Je, imam že nebo. Pa ste slišali tako, eno belo podlago. Kuška gor postavite takole ga potreste, ki so zdaj njega. Če popadajo take drobne črne pike gor, kapeljco vode pa boste videli vedno, se razleze krval flek, zato ker je drekac pač krval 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 krisa. Se je ona gospa doktor je tudi tako rekla, ki je zdaj imela. Ne? Kjerga smo imeli? Tegalo? Sveda tegalo. Dajte pa res ampule pol enkrat na mesec, zato ker zdaj so že tako mile zime, tako je topo vreme, da to vse preživi. Vsak mesec? Ena ampula gre na mesec. Gre na mesec. Ja, zdaj vam bom še za kužete še, dale. Ja, ampak sta dva kuška. Ja, si rekla, enega do 3 kil, pa ona ima okrog 40 kil. To se je zgodilo 20 minut nazaj. To sem takoj, jaz sem bila na poti v trgovino in... Za take neumnosti je to ponovadi zelo hitro. Pač ne vem, kaj ne naredim. Ne vem, če se bo naučil. Če se četrti prst ni naučil, pa mislim, da je samo 6. To je to, če imate kremico, puste, pa če karkoli, če se bo zakompliciralo, bomo takrat poračunali. Drugače pa vi samo s tisto kremico nadaljujete, ne? Nimfe so zelo družabne živali, ki potrebujejo veliko vaše pozornosti. Sem bila stara, med se zdi drugi razred je oče kupil eno nimfo, od takrat pol naprej sem navdušena nad papigem. Tako da so mi bilo vedno posebenega, no ne vem, pa nisem več imela po tistem, pa ko sem živela v Ameriki 14 let, pa sem ga pripeljala iz Amerike sem. Ja, tako da je imel kar potovanje, zdaj pa tukaj nesreča, ne.
s temi prstki. Lalo je pa samec, je pa star 7 let. Svoje ime zna povedati, pa tako žvižga, kakšne ljubčka da, kakšnega pa tako. Nač kaj posebega. Niso glih tako eni, ne govorijo kaj preveč. So pa zelo ljubeči pa prijazni. Imam še eno papigo doma, je pa samica, je pa druge vrste in ga je ugrizelna. Ampak hvala Bogu ni nič kaj tazga. Drugače sma pa krila skrajšana, tako da ne more glih leteti, tako da jih polet tudi ven nesem pa. Smo na sončku. Vse je treba za živali poskrbeti, da jim je čim lepše, ne, če že niso v svojem okolju. To je pač znak, da je v redu, če se že čisti, recimo. Pokažejo po svojem obnašanju. Če bi ga zdaj ful bolel, bi bil napihnjen pa glavo dol, tako da. Moramo pozovati zdaj, kako se bo obnašal. Tako da gremo zdaj domov namazati kremco pa opazovati. Zato pa Biba prihaja sem, da se bo navadila. Upam, da ne bo kaj hudo narobe. Jaz njo pošminkala, ko jo ljubčkam skozi. A si se usedla? To ima veliko, veliko energije in upam, da mi bo uspelo kaj skušati. Mi smo prišli sem k Iris po hrano. A boš pila vodico? Ja, kar daj. Ker je to pač moj drugi dom. Moj drugi dom, glede na to dam skozi živali. Drugač pa spi pri meni naposli in je to to ključno, da to ne moš verjeti. A ne, Biba? Ni, Dimiš. Biba, pej. Kole, kole. Ni, Dimiška. A greva? Doktor Tadej Oberstar ureja še zadnje podrobnosti, da bo dokumentacija resnično pravilno urejena. Evo, tako mi smo zdaj svoje naredili, vidite, žrebčki še počivajo, pač prisiljeno, ampak brez tega, tako kot ste prej videli, se ne da oduzeti vzorcev. Tako da vzorci grejo zdaj v laboratorij in čakamo seveda na pozitivne rezultate. Tako kot sem rekel, že glede na to, da se je v lanskem letu pravno tukaj pojavil CEM, smo previdni, pri takih stvarih ne moreš iti nekaj na riziko, pa nekaj na pol, tako da smo se tudi letos odločili, da žrebčkom vzamemo brise, tako da v tem žrelišču, ki so naši haflingari in pa Andrejeva dva posavca, smo res kot rejska organizacija in kot jaz predsednik ali pa kot veterinar izredno zadovoljeno. Žrebčki izredno dobro napredujejo, so res socializirani, tako da potem, ko grejo na pripustne postaje, je z njimi res z užitkom delati. Tako da pač žival rab svojo pozornost, energijo tizga, ki z njimi dela in potem je rezultat viden. Tako da je pa novim izzivom naproti. Ne? V Sloveniji so registrirane pripustne postaje. To se pravi, v Sloveniji, zdaj, ne bom ne me za jezik držati, je nekje, bom rekel, 250 do 280, točnega števila, ne vem, licenciranih plemenskih žrebcev. Razno raznih pasem, hladnokrvni posavci, haflingari, angleži, quarter horsi, poni in žrebčar, ki se odloči, da bo imel pripustno postajo, lahko za svoje kobile ali pa za druge, seveda mora to pripustno postajo registrirati pod določenimi pogoji, da izpolnjuje pogoje, da so žrebci v boksih primerno nastanjeni, da imajo pripustno rampo, kjer živali pripuščajo, voditi morajo pripustno dokumentacijo, sami žrebčari se morajo izobraževati. In seveda to je izredno pomembno, predvsem strani kontrole pripustov, kontrole ne na konc zadnje rodovnika, nekaj živali seveda gre v zakol, ampak kljub temu te živali morajo biti pod sledljive, praktično od rojstva do naslednjih lastnikov ali pa žrebčarjev. Ne. Problem so, bom rekel, v Sloveniji velik črni žrebci, žrebci, ki se pripuščajo na črno, brez preiskav, potomci, ki od teh žrebcev izhajajo, se marsikdaj ne ve njihovega statusa, velikrat se pri takih živalih, bom rekel, tudi ponarejajo dokumenti. Žal je to in pri tem se ne smemo zatiskati oči. Zdaj, žrebci so tudi 800-900 kil, te hladno krni, ne, odrasli. Zdaj, teli so pa težki, kaj jaz vem, tam 180, 150, 70 ali pa 250, tudi recimo posavčki imajo več, no, tako da so preko 200 kil. Haflingari imajo po rejskem programu, morajo opraviti test pod sedlom in pa v vpregi, vsi plemenski žrebci, drugače ne morejo biti licencirani.
Zdaj smo zamaknili, prej so bili pred 2 leti, pa pol so šli praktično direkt iz žrebetišča v test, kar je bilo malo stresno, niso bili še tako narejeni, pa sploh v vpregi so se dobro pokazali, pod sedlom nekoliko slabš. Tako da zdaj grejo za 1 leto na pripustne postaje, potem grejo pa v 1-mesečni test. In seveda v 1 mesecu jih potem trener strenira v sedlu in pa v vpregi. In potem se mora pred komisijo pokazati. To so zdaj, ko smo zdaj pri njih, so posavci. Ja, sem skozi noter med njimi, tako da niso glih boječi. Da so prijazni, no. Ja, tukaj pa mešano so in starejši in manjši, vse noter. Plemenskega žrebca imamo po štali. Žrebec je Tristan, plemeni nekje tam letno okoli 40 kobil pripusti. Začne se nekje februarja, pa do septembra. Tukaj traja nekaj plemenilna sezona. Zdaj imamo samo enega. Ja, žrebec je zmeraj malo bolj močne konstrukcije, kot kobila. A lahko ga tudi jahaš. Mora biti res dober jahač, da ga obvlada. John Moore je nekoč dejal, kadarkoli je človek v zgodovini pustil svoj otis v dolgem vzponu od barbarstva do civiliziranosti, boste ob njem vedno našli tudi otis konjskega kopita. Naslednjič v oddaji.